Ja? Vse bo tle panorama. Evo, gremo. Kuc, kuc. Da vsak štuk prikažeš, ne? To je pa to. Zdaj pa lahko staviš, ljubi. Bom. Tukaj dol, pa je tole le. Fuh, fuck. Ha. Tema. A kje pa, brez zveze? Džabe! Je te, ma? Ja, pa kak si tle, pa. Še kaj pojedala? Zdaj greva. Kako boš poimenovala ta objekt? Na ključno najdeni objekt na poti po plinsko bombico. Pa pohrano, zelo ok. Frau Bittens, to je Frau Bittens. Ja, to je Frau Bittens. To je gospa Bittens. Ja, in to z veseljem. In odhajamo, zapuščamo objekt.